Pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Zdaj smo sliko v živo v Celju na stadionu Kladivarja, kjer si bomo ogledali v naslednjih dveh urah nekaj najbolj zanimivih dogajanj na državnem prvenstvu v atletiki. Z nami oziroma z mano tule je naš strokovni komentator Robert Herga. Robert, živijo. Lep pozdrav, lep atletski pozdrav vsem gledalcem in gledalkam televizije Šport 1. Ja, torej začeli bomo z tekom na 100 metrov, najprej prve štiri skupine, kjer bomo videli tekmovalce, ki se bodo potem uvrstili v finale, ki je na sporedu ob 18 in 57. Imamo na štartu tudi nekaj tujih tekmovalcev v tele prvi skupini. Imamo južnoafričana Mlengo, ki pa ne more kandidirati za državni naslov, jasno, ker prihaja iz Južne Afrike in bo tule nastopal samo zato, da nekako vidi, v kakšni formi je pred naslednjim nadaljevanjem sezone, jasno, z vrhuncem olimpijske igre, ki se že začnejo čez slab mesec dni, oziroma atletski del 3. augusta. No, tule je štart te skupine in vidimo res južnoafričan v odličnem teku. 10:28, kar soliden nastop za tega tekača. Kako bi pokomentirala tole? Ja, tale prva skupina, bi lahko dejali, je skupina, kvalifikacijska skupina. Fante imajo samo en tek, kajti prostora v polfinalnih tekih na državnih prvenstvih je samo za 24 najboljših atletov, ki so se skozi sito rezultatov uvrstili na današnje državno prvenstvo. Skratka, 24 najboljših iz letošnje sezone bomo videli tukaj v nadaljevanju v drugi, tretji in četrti skupini. To pa so recimo tisti, ki so danes želeli teči v Celju, in Mlenga zagotovo eden od zanimivejših atletov, ki že kar nekaj mitingov gostuje pri nas v Sloveniji, tako da videli smo ga tudi v Slovenski Bistrici, bil je prijavljen tudi v Mariboru, pa ga potem kasneje ni bilo, ker je odšel na miting v Avstrijo. Skratka, tekmovalec, ki se že, tako le bi rekli, mesec in pol potika po Sloveniji na atletskih mitingih. Ja, morda celo s temle 10:28 najboljši rezultat tega državnega prvenstva. Sicer je saj prijavljen boljši čas Aneja Čurina, praprotnika, ki je 400 sekunde hitrejši čas že dosegal, ampak vprašanje, jasno, vedno je vse tudi odvisno od forme v dan, kot jasno je danes vse odvisno, jasno, od tako, dnevne forme. Tako, tako. Vsak dan niso tudi pogoji najboljši. Vemo, da v tekih na 100 metrov igra odločilno vlogo lahko tudi dober, ugoden veter. Sicer moram reči, da veter danes v Celju je ugoden, ampak se pa tudi precej menja in tudi nekako včasih zapiha takole tudi bočno, sicer pa nekaj skupin deklet, ki smo jih že videli pred fanti, ki so tekli v kvalifikacijah, je imelo zelo ugoden veter. Bomo videli, kako bodo fantje rešili to težavo z vetrom. Torej, tule že počasi ogrevanje pred štartom druge te kvalifikacijske skupine, tale skupina bo jasno, tista resna skupina, ko se lahko tekmovalci tudi uvrstijo v finale. Poglejmo, kateri tekači so tule. Nam bo sedaj malo bolj pobliže jih se predstavilo. Ja, torej druga skupina, naj povem samo recept za uvrstitev v finale. Dva najboljša iz vsake skupine se neposredno uvrstita v finale in še dva po rezultatu iz druge, tretje in četrte kvalifikacijske skupine. Takole, v tej drugi skupini, torej na progi ena, Enej Kac iz atletskega društva Kronos, njegov osebni rekord malo pod 12 sekundami. Na drugi progi Filip Kolešnik iz atletskega kluba Poljane Maribor. On je letos v Mariboru že tekel 11 sekund in 15 stotink in je eden od tistih, ki ima že doseženo normo za nastop na evropskem prvenstvu, ampak v teku na 200 metrov. Potem na tretji progi Jernej Gumilar iz atletskega društva Mas Ljubljana.
pa potem proga 4, Blaž Matavž, Koniška atletska šola, proga 5, Anže Vrbovšek, Sloven Gradec, na progi 6, Jaka Svenšek, še en iz atletskega kluba iz Poljan iz Maribora, proga 7, Andraž Petrovič Ptuj in proga 8, Tim Božič, atletski klub Špela. Takole, fantje so bili pozvani v štartne bloke. Torej, prvo in drugo vrščeni neposredno v finale. Jernej Gumilar na progi 3, mislim, da bi moral biti zanesljiv finalist. No, tole smo slišali, da je nekdo prehitro štarto. Kakšna so pravila tega prehitrega štarta? Morda za tiste, morda nekoliko nepoučene. Ja, moram reči, da sedaj vsi na stadionu upamo, da so bile tehnične težave in da bodo sodniki pokazali zeleni karton, kar pomeni, da ponovno vsi nadaljujejo. Mislim, da je ravno Jernej Gumilar prehitro štartal. Ja, se bojim, da res to bi sicer pomenilo diskvalifikacija. Saj že nekaj let velja pravilo, da neuspešnega štarta ni več. Bomo videli. Morda teče pod ugovorom. Bomo videli, kaj bodo naredili sodniki. Škoda, glede na to, da je v tej skupini seveda bil absolutno favorit, da se brez večjih težav uvrsti v finale, ampak vidimo jasno nekoliko najbrž malo živčnosti vseeno. In, no, tole smo slišali, da noben ne bo dobil kartona, bomo videli, če je to res. Bomo videli, kaj bodo porekli sodniki, ki so na štartu. Moram reči, Jernej Gumilar, osebni rekord 10.38, sicer res, da iz leta 2022, torej izpred dveh let, je pa letos že tekel v Mariboru na mednarodnem atletskem mitingu pred nekaj dnevi 10.52. Jaz mislim, da bo diskvalifikacija tole, če bo vse po pravilih. Takole, to so torej ljudje, ki odločajo danes o dogajanju na samem štartu. Reakcijski čas bo pogledal seveda. Sicer pa smo že pričeli. Takole, torej še vedno čakamo na štart te druge polfinalne skupine oziroma kvalifikacijske skupine članov v teku na 100 metrov. Še vedno čakamo, kakšna bo odločitev sodnikov. Kolikor vidimo, so vsi fantje za štartnimi bloki. Sicer pa, dokler ne dočakamo tega štarta, naj povem, da smo že pričeli z dvema tehničnima disciplinama danes in sicer spremljamo met kladiva za članice in pa tukaj neposredno pred glavno tribuno spremljamo skok v daljino za člane. O rezultatih po četrti seriji, mislim, da, ki je v teku pri članicah pri metu kladiva. Malce kasneje, da vidimo, kako se bo razpletel ta. Ja, izjemno dolgo časa tule se tole pregleduje. Ne vem, ponavadi je, bi že moral sam reakcijski čas pokazati, če je bil štart prezgodan, tako da morda ni zaznal reakcijski čas, pa mora sedaj se tole vse prek kamere pogledati, druge razlage ne vidim, zakaj toliko časa vse skupaj traja. Je pa zoprna tudi situacija za samega tekmovalca, ki ne ve, ali bo še enkrat moral štartati. Seveda mora biti še naprej, kot da bo štart, mora biti izbran, pa potem če pač ne bo, ne bo. Ne. Tako, tako. Po
potrebno pa je res preveriti, ja, torej, da slučajno tekmovalcu ne naredimo, ja, škode. Očitno je vse v redu, tudi sam tekmovalec Gumiler lahko še znova štarta. Čeprav zelo, mislim, da smo tole malo pogledali pod prste, saj moje osebne mnenje. Takole drugi štart torej za to drugo skupino. Takole na progah 3, 4, 5 in 6 so tekmovalci, ki jih lahko morda pričakujemo v finalu. Torej proga 3 in proga 5, torej Jernej Gumiler in pa Anže Vrbovšek sta tista, ki bosta zanesljivo tekla v finalu teka na 100 metrov. Ja, 10.39, res kar dober tudi čas, glede na vse pogoje, malo živčnosti ni vedel, ali bo znova štartal, ampak morda tudi posledično malo adrenalina ga je še potegnilo kakšno stotinko naprej. Ja, tole je bil počasen posnetek prihoda v cilj te druge skupine. Vrbovšek 10.70 kot drugo uvrščeni zagotovo v finalu. Jaka Svenšek 10.92, stotinko je zaostal za svojim osebnim rekordom, ki ga je tekel v Mariboru 19. junija. Skratka, rezultati počasi prihajajo. Četrto uvrščeni, torej Jaka Svenšek, peti Andraž Petrovič 10.99. Skratka, veter je bil tisti, ki je našim tekmovalcem v tej drugi skupini precej pomagal do teh rezultatov seveda. Vse pa je pripravljeno tudi za predstavitev finalist pri skoku v višino. Takole pri metu Kladjeva smo v tem trenutku že v zadnji šesti seriji v vodstvu Zoja Šuštaršič iz Ljubljanskega masa 55 metrov 78 cm, Esma Pajt na drugem mestu 52 metrov in 29 cm in Naida Nišič iz Velenja na tretjem mestu 45 metrov in 55 cm. To so seveda neuradni rezultati. No, tole pa predstavitev naslednjih tekmovalk. Tole višina, ena od slovenskih disciplin tudi v preteklosti z Brito Bilač v 90-ih, vemo, odlični rezultati. Evropsko prvakinjo, tako je. Tako. Tole pa predstavitev tudi Lijo Postolovski, ki je nastopila na nedavnem evropskem prvenstvu. Solidno, mislim, da deveto mesto tako zasedla z 190 centimetri, ki jih je preskočila. Tako da, jasno, glavna favoritina tudi tole, da osvoji naslov državne prvakinje. Poleg nje še je potem Daša Lenko in pa Ela Velepec. Tole domačinki Lenko in Velepec. Takole pri skoku v daljino smo pravkar spremljali domačina Martina Medveška iz celjskega Kladjevarja. Tukaj pa se že pripravlja tretja skupina članov v teku na 100 metrov. Marcel Muraus, Luka Pek, Žiga Benko, Jan Skalar, Matej Šuštaršič, Filip Ojcl, Vid Černec in pa Urban Prošt so tisti, ki bodo štartali čez nekaj trenutkov v tej tretji skupini. Ja, Matej Šuštaršič z najboljšim prijavljenim rezultatom, mislim, da je prvi favorit, da tole osvoji prvo mesto, to je tekač na peti progi in bomo videli, če bo tudi tako se na koncu resnično izgodilo. Sicer pa zraven Matevža morda favorita še Žiga Benko in pa Jan Skala na progah 3 oziroma 4. Takole, po napovedih bi lahko dejali zmagovalec 10.52, sicer neuradno ob rahli pomoči vetra v hrbet plus 0.7 metra na sekundo. Takole, tu pa že prihajajo uradni rezultati. 10.52 Matevž, pa potem na drugem mestu Filip Ojcl iz Slovenjgradca, pa Žiga Benko. Skratka, kmalo bomo te rezultate tudi dobili na naše male ekrane. Ja, 10.70 potem drugo mesto, to
je bilo dovolj še za uvrstitev v finale. Kot že rečeno, 18:57, potem finale teka na 100 metrov za fante. Žiga Benko pa je tisti, ki bo začasno sedel v čakalnico in počakal seveda na rezultate še četrte polfinalne skupine, pa da vidimo potem, katerih 8 junakov je oziroma bo teklo v finalu tam okrog 18. ure. 19. ure. 19. Ja, tako. Ja. 18. je pravno odbila. No, torej še zadnja četrta skupina, tule Taj Šoba, Tilen, oziroma Tijan Timotej Zupančič, član Konstantini, Bor Tekstor, Staštin Lorbar, Anej Čurin Praprotnik, Filip Martin Fleisinger in Palan Peklaj, tule tekač na progi 6, Anej Čurin Praprotnik, tisti, ki ima najboljši prijavljen rezultat 10:24. Res je, ja. 10:24 je tekel Anej Čurin Praprotnik pred nekaj dnevi v Mariboru in sicer 19. junija. Moram pa reči, da je Anej že tekel tudi 10:16 letos in sicer 5. maja v Mariboru na mednarodnem atletskem mitingu, ampak z malce premočnim vetrom, 3,4 metra na sekundo, mislim, da je takrat pihnil veter v hrbet tekmovalcem. Ampak forma je zagotovo dobra, tako da se danes za dober rezultat, mislim, da ni potrebno bati. Zraven Aneja, morda še tisti, ki bi lahko prišli v finale, Lan Konstantini, konstantno dober, 10:77 je tekel v Mariboru 19. junija, pa potem Bor Tekstor in pa Staštin Lorbar iz Mariborskih Poljan, tudi on ima osebni rekord 10:64, sicer pa letos najbolje, tudi v Mariboru, kjer so bili izredno dobri pogoji, 10:72. Torej, fantje, ki bodo sedaj se pomerili v tej zadnji četrti skupini. Najmlajši ima komaj 16 let, to je tekač na progi 2. Torej, res kar še, kot kaže, perspektiven tekačicar, 11:33 njegov prijavljen rezultat, ampak pri 16 letih je še pred njim kar verjetno nekaj časa, da nekoliko še dobi na moči in hitrosti. No, tokrat v prvo uspešen štart, torej spremljamo zadnjo četrto skupino članov v teku na 100 metrov kvalifikacije, torej proga 6 in proga 5 zanesljivo v finale, torej Anej Čurin Praprotnik in pa Tin Staš Lorbar sta tista, ki bosta tekla ob 19. uri v finalu zagotovo 10:42, veter plus 1,0 metra na sekundo. Mislim, da fantje niso dali vsega od sebe, vsaj zmagovalec in pa drugovrščeni, ne? Lan Konstantini 10:91, tudi on morda lahko pričakuje danes še en tek v finalu. Mislim, da bo to dovolj. Ja, vzporedno s temi teki poteka že finale za člane v skoku v daljino. Tako da občasno nam tudi režiser malo pokaže dogajanje zraven na tekaške proge. Med finalisti. Torej 6 finalistov, Klemen Modrijančič, Martin Medvešek, Jošt Pušnik, Dino Subašič, Tan Černigo in pa Aljaž Prednik. Evo, drugo serijo so fanti končali pri skoku v daljino. Imam rezultate, trenutne rezultate. Klemen Modrijančič v vodstvu 7:36 na drugem mestu. Dino Subašič, aktualni državni prvak, 7:26 in pa na tretjem mestu Tan Černigo je 7:11. Fantje pričenjajo s tretjo serijo. Ravno kar smo videli Aljaža Prednika, ki je skočil, no, torej tisti zadnji skakalec v tej skupini 6 finalistov.
7.36, torej kar velik zaostanek za državnim rekordom. Slišali smo, da je že kar 25 let, torej četrt stoletja od tistega Cankarjevega državnega rekorda, mislim, da je Sevilli ga dosegal, kjer je tudi osvojil odličje. Torej, moram te popraviti, Gregor Cankar, prav na tem stadionu in natančno 2 metra na sekundo je pihnil veter pri njegovem skoku v Celju, to je bilo leta 1990, skratka. 97, tako. To je tako rekord, ki ima že dolgo, dolgo brado. Torej 99. pa je v Sevilli osvojil odličje, takrat pač ni skočil državnega rekorda. Ampak ja, to so kar ogromne razlike. To je pravzaprav več kot meter, kar je v skoku, kar veliko. Morda pa rečemo tako, da še fanti niso pokazali vsega, še tretja, četrta, peta in šesta serija jih čaka, tako da upam, da so umerili svoj zalet in da bo potem v serijah, ki so še pred njimi, bolje. Ja. Torej začenja se naslednja serija, tamle vidimo že tekmovalce, ki se pripravlja. Tule pa rezultati vseh 8 finalistov. Videli smo, da je Žiga Benko, Smoljenec, ki je kot tisti deveti ostal brez finala. Tule pa Martin Medvešek, ki se pripravlja na skok. Medvešek, letnik 99, tudi on je domačin, torej skakalec domačega kluba. Trenutno drži četrto mesto, njegov najboljši rezultat do tega trenutka 6 metrov in 88 cm. Za tretje mesto potrebuje rezultat 7 metrov in 11 cm. Dolg zalet ima Martin Medvešek, takole sedaj se bo pognal, dvignil kolena, kako bo natančen na odrivni deski, ja, ni veliko pustil konkurenci na odrivni deski, mislim, da tam moče 5-6 cm morda. Blizu 7 metrov, ampak mislim, da bo premalo zaenkrat za tretje mesto. 7 metrov in 11 cm potrebuje, torej takole viseča tehnika. Blizu 7 metrov, torej Martin Medvešek. 7 metrov in 6 cm. Dobro, 7.6. Kar je kar blizu potem že tako tistega tretjega mesta, tako da je samo 5 cm je zmanjkalo. Mogoče toliko, koliko je pustil na odrivni deski. Verjetno, res, ja. Takole, kar se tekaških preizkušenj tiče, pa kmalo nadaljujemo po teh tekih kvalifikacijskih na 100 metrov, deklet in fantov, pa naslednja tekaška preizkušnja tek na 1500 metrov. Štart je predviden za 18 uro in 10 minut. To bo kar malo, tule pa še prej Jošt Pušnik iz slovengraškega kluba, ki se pripravlja na naslednji skok. Torej, trenutno je na 5. mestu, 6 metrov 48, njegov doslej najboljši skok. In tole pogledamo, kako bo uspešen tokrat. Pustil je pa tule kar 15 cm, pa mislim, da še kaj več, ker odrivna deska oziroma indikatorska deska, tista rdeča deska, potem je pa 20 cm bele deske. Takole, pa še kak centimeter, mislim, da je pustil več kot 20 cm, tako ja. Bi rekli, morda je to tisti veter, ki spreminja smer. Jasno, tekači oziroma sami skakalci imajo naštudirano, koliko korakov vsak stopal traja, tako da to bi moralo potem zadostovati tudi za en normalen odriv, ampak kot smo videli, tole je samo 6 metrov, 8 cm, ravna posledica tega zelo hitrega odriva, torej kar res, če je pustil 22 cm na odskočni deski, potem je to kar veliko.
Takole kažejo merilne naprave, da ima veter celo v prsa, -0.1, to pomeni, morda si je za let meril pri vetru v hrbet, pri samem skoku veter v prsa in to je velika razlika potem. No, tule pa vidimo že naslednji tekaški finale in sicer je to tek na 1500 metrov, 9 tekmovalk na štartu. Ja, res je. Takole mislim, da na štartu celo že vse pripravljeno. Mi pa pogledamo, katera dekleta so prijavljeno za 1500 metrov. Bomo počakali najprej na štart, dovolj bo časa, da predstavimo dekleta tudi med samim tekom. 3 kroge in 3 četrt. Takole, štartala so torej dekleta v teku na 1500 metrov. Takole na štartni listi prijavljena. Da boste lažje spremljali številko 277 Jaša Maradini iz Kranjskega Triglava, pa številko 53 Tina Žežlin iz Gorice, številko 10 Loti Rotar iz Akademsko-atletskega društva Slovan, pa številko 123 Kaja Arhatetsko društvo Kronos, številko 244 nosi Ema Pika Raj iz Slovengradca, številko 158 Lea Haler iz Ljubljanskega Masa, pa številko 84 po moje prva favoritinja teka na 1500 metrov domačinka Tija Tanja Živko, na progi še številko 164 Brina Mljač, Mas Ljubljana in pa številko 256 Gaja Kovačec, atletsko društvo Štajerska. Takole, to so dekleta, ki jih spremljamo v tem trenutku, za njimi pa že prvih 300 metrov ali povedano drugače, do cilja še 3 kroge oziroma 1200 metrov. Ja, za enkrat se skupaj dokaj umirjen tempo, ampak verjetno bomo videli po tem nadaljevanju, da bo Živko nekoliko pospešila, saj ima tudi kar daleč najboljši čas leto 4.19.80. Ampak Rajeva in Halerjeva 4.26, recimo najbliže še, ki bi lahko morda se pomerili tudi za kakšnim dobrim taktičnim tekom, morda blizu za naslov državne prvakinje. Tule pa so tekačice sedaj nekje po prvih 500 metrov. Takole v vodstvu mislim, da je Lea Haler iz Ljubljanskega Masa, pa potem na drugem mestu teče favoritinja teka na 1500 metrov Tija Tanja Živko, ki moram reči, da letos ni veliko tekmovala, kajti ona že ima izpolnjeno normo oziroma kriterij za nastop na svetovnem prvenstvu, ki bo letos konec meseca avgusta v Limi v Peruju, skratka ena od tistih, ki ima zagotovljeno letalsko vozovnico za svetovno prvenstvo. Živko trenutno na drugem mestu, to je tista tekačica, ki teče v rumenem dresu in pa obe tekačici v modrem z njo. Potem tole pa sedaj 800 metrov, že počasi bo sedaj 800 metrov torej pretečenih, še 300 plus krog. Tako je Lea Haler je tista, ki vodi. Tako je na naših ekranih pa smo se preselili k skoku v daljino. To je posnetek skoka. Tan Černigoj je tisti, ki je upravil svoj tretji poizkus. Mislim, da metrov in 11 cm, v tej seriji pa 6,99. Ja. Takole, vrnimo se torej na stezo. Lea Haler, torej pa številko 244 na drugem mestu, Ema Pika Raj, odlična mlada tekačica iz Slovengradca. V tej skupini štirih tekačic, ki se borijo za kolajne z letošnjega državnega prvenstva teku na 1500 metrov, pa seveda tudi domačinka. V zadnji krog odhajajo dekleta, v tem trenutku torej še zadnjih 400 metrov in mislim, da bo sedaj Tija Tanja Živko pokazala svoje kvalitete. Moram reči, da je lani v Mariboru na Evropskih olimpijskih dnevih mladih osvojila tretje mesto v teku na 1500 metrov. Borila se je res in v zadnjih 80 metrih prehitela Švicarko in otekla tudi 4.19.80, kar je tudi bil takrat državni rekord.
v tej disciplini. Tam more samo še tri dekleta v boju za kolajne, Tija Tane Živko pa takole 180 metrov. Ja? Ja, taktičen tek se mi zdi res. Čakala je na teh zadnjih 200 metrov, ko je nekoliko bolj pospešila in pustila za seboj obe najbolj resni tekmici za naslov državne prvakinje. To bo sicer nič posebnega čas, glede na čas, ki ga je imela prijavljenega, ampak vseeno suverena zmaga. 4:27, torej njen čas, letos je že tekla 4:19, ampak vseeno naslov državne prvakinje je osvojila. Tako je naslov državne članske prvakinje za starejšo mladinko, bi lahko dejali. Ja, to so res mlada dekleta, 26 je letnik Tija Tanja Živko, tako da to je staro 18 let. Tako. Tija Tanja Živko ima doseženo normo oziroma kriterij za dve disciplini. Za svetovno prvenstvo in sicer tudi v teku na 800 metrov je odlično otekla že v dvorani. Letos po zimi v Novem mestu 1500 metrov in po moje se bosta s trenerko oziroma s trenerjem odločila, katero disciplino bo potem odtekla na svetovnem prvenstvu. Glede na to, da tule mislim, da sedaj je nekaj več luknje še do naslednjega štarta, ko bo to štart članov na 1500 metrov. Mislim, da je tudi najboljši čas, da si midvom nekoliko vdahneva, približno 2 minuti, toliko je namenjeno našim oglaševalcem, torej reklame. Tako, spet smo sliko nažaj uživo na stadionu, atletskem stadionu v Celju, kjer čakamo na naslednji tekaški nastop, potem ko so pred nekaj minutami v cilj prišla dekleta oziroma članice na teku na 1500 metrov, bodo kmalu štartali tudi člani, pravkar je bila tudi predstavitev finalistov v metu diska, kjer seveda je največ aplauza požel naš super zvezdnik, atletski super zvezdnik Kristjan Čeh, ki je osvojil evropski naslov nedavno v Rimu in pa seveda čez približno 3 mesec dni oziroma 5 tednov seveda bo naskakoval tudi olimpijski naslov oziroma saj olimpijsko odličje na olimpijskih igrah v Parizu. Tule pa sedaj še nekaj minut, približno 2 minuti do štarta finala teka na 1500, pa morda kar predstaviva tekače. Ja, pa poglejmo, torej, kdo bo iskal krono oziroma kolajne letos v Celju v teku na 1500 metrov. S številko 186 Matjaž Rus, atletski klub Ormož, številko 203 Tvit Trajbarič, atletsko društvo Pomurje, številko 61 nosi Luka Hvalec, Kladivar Celje,
Številko 226 Maj Klančar, atletski klub Rudar Trbovlje. Številko 95, mislim, da eden od favoritov, Lovro Šimec iz Novomeške Krke. Pa številko 3 Nil Kerin, akademsko atletsko društvo Slovan. Oba omenjena imata rezultat pod 4 minutami, kolikor mislim, da bo potrebno danes teči, da boš lahko stopil na zmagovalni oder. Pa potem številko 92, Timotej Krašovec, Krka Novo mesto, številko 6, Aljaš Luka Pajek, akademsko atletsko društvo Slovan, pa potem številko 152, Domen Žerjav, Mas Ljubljana, številko 230, Aleksej Klemenčič, Slovengradec in pa še en atlet iz akademsko atletskega društva Slovan, številko 1, Lan Martin Cirman. Torej 12 tekmovalcev v teku na 1500 metrov. Štart kmalo, kmalo. Ja, torej kar 12 tekačev na štartu in poglejmo, kar bo kar zanimivo, kajti na štartu so trije tekači, ki so prijavljeni pod 4 minutami, torej ti trije z najboljšimi možnostmi za naslov. Dan Černigoj pri skoku v daljino, medtem ko mi spremljamo tek na 1500 metrov. Žal, tudi to ne bo čez 7 metrov. Dan Černigoj je eden tistih, ki je lani redno skakal preko 7 metrov in 50 cm. Njegov osebni rekord 7 metrov in 63 oziroma 62 cm. Letos najboljši rezultat pa 7 metrov in 30 cm. Ja, 7 metrov 30 bi bil v igri celo za srebro, tako pa trenutno na tretjem mestu Dan. 5 cm še vedno ima prednosti pred Medveškom, ampak bo moral kar še malo čakati, če bo to dovolj. Le 300, oziroma sedaj bo počasi 400 metrov že za temi najhitrejšimi tekači na 1500 metrov. Takole zaenkrat so fantje še v skupini, samo dva sta tista, ki sta nekako odpadla z te skupine, vseh ostalih 10 pa še vedno takole v skupini do cilja in še dva kroga. Takole pri mentu diska pa Kristjan Čeh v prvi seriji. Nil Kerin je tisti, ki trenutno vodi v teku, sedaj sicer ga prihiteva Luka Aljaš Pajek, ki je prevzel vodstvo po teh torej še dva kroga. Takole tam v spredju dva atleta iz Novomeške Krke. Po pričakovanjih Lovro Šimec in pa Timotej Krašovec. Naprav, kar je skočil Dino Subašič z 7 metrov in 26 trenutno na drugem mestu. Poglejmo, če je se približal vodilnemu 7.36. Takole s tem rezultatom bi Dino Subašič lahko prevzel vodstvo, kroli 7 metrov in 40 cm, takole visoko zgoraj sva na komentatorskem mestu. Ja. Tole pa zadnji krok. To je novo vodstvo, prevzel je Dino vodstvo in Klemen Modrijančič je torej padel sedaj na drugo mesto, kar pomeni, da je kar pod hudim pritiskom. Ja, že lani zmagovalec na državnem prvenstvu v Velenju, 7 metrov 43, danes pa 7 metrov 62. Takole mi pa pogledamo, kaj se dogaja v teku na 1500 metrov, samo še 180 metrov do cilja. Ali so kolajne razdeljene? Mislim, da, samo kakšne kolajne. In komu seveda pa sedaj v zadnjih 120 metrih v ciljno ravnino prihajajo fantje. Ja, Šimec nekoliko pospešuje, čeprav ne da se Kerin, ki bo, kot kaže, osvojil naslov državnega prvaka, ni popustil teh zadnjih 100 metrov in že slavi zmago. Torej,
Nil Kerin, državni prvak pred Lovrom Šimcem, ki je osvojil drugo mesto. Tako je. Lahko bi rekli, po napovedih potrebno je bilo teči pod 4 minute in mislim, da so najboljši trije tekli pod 4 minutami danes tukaj v Celju na državnem prvenstvu. Takole pri skoku v daljino smo v četrti seriji, oziroma pravkar smo končali s četrto serijo, videli smo odličen poizkus Dina Subašiča, 7 metrov in 62 cm. Na drugem mestu Klemen Modrijančič, Atletsko društvo Slovenska Bistrica, 7 metrov 36 in tretji, Martin Medvešek, Kladivar Celje, 7 metrov in 16 cm. Nil Kerin pa 3,57,90, zmagovalec, torej naslov državnega prvaka odhaja v Ljubljano z atletom atletskega društva Slovan. Ja, kar dober rezultat, glede na letošnji najboljši njegov čas 3,55, tako da 3,57 je kar zelo dober rezultat. Tako, Lovro Šimec na drugem mestu 3,58,73 in pa Luka Aljaš Pajek 3,59,95, to so nosilci kolajn z letošnjega državnega prvenstva v teku na 1500 metrov. Ob 18:35 pričetek suvanja krogle za članice. Takole dekleta bodo suvala 4-kilogramsko kroglo, 8 deklet je prijavljenih za to tehnično disciplino. Številko 43, Alenka Pirnat, atletsko društvo Domžale, tu vidimo dekleta. Številko 294, Klara Oprešnik iz atletskega kluba Velenje. Številko 219, Aleja Horvat Ptuj. Številko 73, Živa Kidrič, Kladivar Celje. Tako, to je domačinka, celjanka, pa številko 105, Karla Jerič iz Novomeške Krke. Številko 82, Hana Urankar, od nje danes celjani pričakujejo veliko. Številko 79, Nina Ramšak, Kladivar Celje. In številko 218, Veronika Domjan, ki jo bomo spremljali pri metu diska jutri. Tam je seveda velika favoritinja, naša državna rekorderka z 60 metri in 11 cm pri metu diska, ampak o tej disciplini več jutri seveda. Dan Černigoj pri skoku v daljino v peti seriji smo do tega trenutka 7 metrov in 11 cm. Mislim, da je on tisti, ki nam je še veliko dolžan. Takole na naših zaslonih, torej atlet iz ljubljanskega Masa. Njegov osebni rekord 7 metrov in 62 cm. Sicer z lanske sezone. Nekako mu ne gre letos po načrtih. Tole je bil dober odriv, ampak pod 7 metri. Tako. Na odrivni deski izjemno dober, potem pa se je nekako sesedel, porušil, slab to skok. Kot da bi nekako šel preveč navpično oziroma vertikalno. Stignil je korak na odrivno desko, zmanjkalo je hitrosti. Tako. Ostal pa pri svojem rezultatu iz prve serije 7 metrov in 11 cm. Žal. Tole rezultati, torej še enkrat tudi finale članov na 1500 metrov, trije, ki so tekli pod 4 minutami, kar dobri rezultati. Takole, kar se tekaških preizkušenj tiče, nadaljujemo ob 18:30, 100 metrov ovire finale.
za dekleta. Tole je številko 286. Naslednji poizkus Dina Subašiča. Še vedno aktualnega državnega prvaka, ampak tudi danes mu dobro kaže. 7 metrov 62. V četrti seriji je bilo to ob pomoči, neznatni pomoči vetra, plus 0,1 metra na sekundo. Dino Subašič, poglejmo, če nam lahko Dino pokaže še kaj, če lahko svoj skok še podaljša. Član atletskega kluba Velenje. Ja, zelo dolgo je čakal, samo 3 sekunde še do možnega skoka. Tole je na meji bilo. Ja, sodniki pregledujejo. Kamera na odrivni deski bo povedala vse, rdeča zastavica. Takole kmalo bodo torej štartala dekleta v finalu teka na 100 metrov z ovirami. Prvi tek, pogledamo, kakšni so bili rezultati. Po prvem teku zmagovalka Nika Glojnarič, 13 sekund in 16 stotink. Na drugem mestu Lana Andolšek, 13.40, tretja bila Katjuša Jordana Nadižar, 13.74. Tako je bilo v kvalifikacijah. Seveda pa čakamo še na veliki finale v teku na 100 metrov z ovirami. Takole štartna lista, na tretji progi Hajdi Izabela Navodnik iz Slovengradca, na progi 4 Lana Andolšek, atletski klub Kranj, proga 5 Nika Glojnarič Brežice, od Nike seveda pričakujemo danes rezultat blizu 13 sekund, pa potem na progi 6 Katjuša Jordana Dižar, atletski klub Kranj, na progi 7 Sara Mija Belič iz Akademsko-atletskega društva Slovan in pa na 8 progi Natalija Pavlinjek, atletsko društvo Pomurje. To so dekleta, ki bodo kmalo štartala torej v finalu teka na 100 metrov z ovirami. Naj povem, 2 mladi atletini iz atletskega kluba Kran imamo, na progi 4 Lana Andolšek in na progi 6 bo tekla tudi Katjuša Jordana Diža. Naj povem, da imata obe izpolnjeni normi za nastop na svetovnem prvenstvu. Zraven še 18 atletov oziroma atletin, torej do tega trenutka do danes bo 20 atletov oziroma atletin, ki že ima izpolnjen kriterij oziroma normo za nastop na svetovnem prvenstvu. Takole smo torej v pričakovanju velikega finala v teku na 100 metrov z ovirami. Tole pa nam sedaj bo režiser pokazal tudi najbrž prvo zvezdo letošnjega državnega prvenstva v atletiki, tole Kristina Čeha v metu diska. Letos najdlje 70 metrov in 48 cm začetka letošnje atletske sezone in sicer v Doh je bilo to 10. maja, ko je orodje vrgel 70 metrov in 48 cm. Evo, tako to je bil njegov drugi met, zelo daleč. Zelo daleč. No, tam je pa že tudi vse pripravljeno za štart finala, 100 metrov z ovirami. Brigita Bukovec še vedno drži državni rekord 12.59 v Atlanti na olimpijskih igrah, ga je dosegla. Takole štart teka na visokih ovirah, takole po pričakovanjih, torej Nika Glojnarič. Nika Glojnarič, državna prvakinja. Zelo dober čas, 13.6, torej še 10 stotink hitreje kot v predtekmovanju.
Nika Glojnarič, torej zmagovalka. Mislim, da na drugem mestu Lana Andolšek, ki je imela nekaj težav na deveti oziroma na osmi oviri. Ja, tukaj so bile težave, drugo uvrščene. Lane Andolšek. Ja, torej pa še rezultati uradni. Andolšek druga s 13.55 in Jordan Nadižar tretja s 13.64. Ne povem, da sta obe ponovno potrdili normo, tako da gre za izjemni dekleti, ki trenirata pod vodstvom trenerja Rožleta Prezla, ki ima tudi na višini danes zagotovo prvo favoritinjo Lijo Apostolovski. Tole pa Dan Černigoj, ki se pripravlja za skok. Medtem je Klemen Modrijančič v peti seriji skočil 7,46 m, izboljšal svoj rezultat, ampak ostal na drugem mestu. Ja, Černigoj pa je padel z tretjega na četrto mesto, kajti Martin Medvešek je skočil 7,19 m. Tole je bil prestop znova Tana Černigoja, ki ostaja torej na četrtem mestu. Ja. Tole so sedaj že znaki, da res skuša na tisti zadnji centimeter priti, ampak tokrat je znova prestopil. Takole naslednja tekaška preizkušnja, ki nas čaka, pa je tek na 110 metrov z ovirami. Z našim najboljšim Filipom Jakobom Demšarjem, ki bo tekel na šesti progi. Za svoj šesti poizkus se pripravlja Dino Subašič, trenutno vodeči in mislim, da že lahko rečemo, da imamo novega državnega prvaka pri skoku v daljino. Novi stari prvak Dino Subašič. Tole bo v redu, se mi zdi, da je bilo... Ja, na tesno je bilo tesno, na odrivni deski. Ampak sem ne, imam občutek, da bo bela. Tako bela, je. Tako ja, je. Mislim, da bo ostal pri 7,62 m. Morda pa je to njegov drugi najboljši poizkus danes. To pa bi znalo biti. Ne, boljši. 7,63 za centimeter je izboljšal svoj prejšnji rezultat. Torej, najboljši skok danes je ravno tale zadnji skok dosegel Dino. Torej super, super, res tudi ob tem, ko je nekako že jasno, da bo osvojil državni naslov, še je izboljšal prejšnjo svojo najboljšo znamko danes, tako da, kot kaže, se je šele dobro ogrel. Ja, res je. Sicer pa njegov osebni rekord 7,66 m, nekaj malega je zmanjkalo danes. Ampak čez tri tedne v Mariboru atletski pokal Slovenije za člane in članice morda takrat še ena priložnost, da izboljša svoj osebni rekord. Tole je bil dolg skok, s tem, da je Klemen tudi pustil kar nekaj centimetrov na odskočni deski. Če bi zadel, bi verjetno
verjetno vsaj 15 cm bil še daljši, ampak poglejmo, tole bo kar zanimivo. No, Klemen Modrijančič, en tisti, ki ima izpolnjeno normo za nastop na svetovnem prvenstvu letos v Limi, 7.63 je skočil v Mariboru 19. junija, torej forma je zagotovo ostala. Sedaj pa me res zanima, kako daleč je skočil Klemen Modrijančič, nekateri se že veselijo, ali to pomeni, da imamo novega državnega prvaka. Ja, 7.69. Tako. Torej, tole je bil skok za 7.90, verjetno, če bi zadel na polno odskok. Res je pustil ogromno centimetrov, pa vseeno skočil 7.69. Odlično. Tehnično disciplino smo spremljali, skratka 7.69 m, Klemen Modrijančič še izboljšal svoj osebni rekord za 6 cm. Še enkrat je potrdil normo za nastop na svetovnem prvenstvu in zaželimo mlademu atletu iz Slovenske Bistrice vsaj tako daleč, če ne, še dalje, tam daleč na drugem koncu sveta, v Limi. Dino Subašič se bo moral zadovoljiti z drugim mestom. To kljub temu, da je tole v svojem zadnjem skoku imel še nekoliko boljši skok kot prej, 7.63, ampak 6 cm je na koncu zmanjkalo. Potem pa je zazijala velika luknja, kajti tretje uvrščeni Martin Medvešek, 7.19 m. Ja, tole vidimo, 8 cm je Černigoju zmanjkalo do stopničk, ni tako zelo veliko. Ampak letos ne pripričljiv tanče njegov. Lani smo spremljali izjemne rezultate, izjemne skoke njegove, letos pa nekako ni po njegovih načrtih. Zagotovo. No, pred časi pa tudi tole že štartna lista finala teka na 110 metrov z ovirami za člane. Pa poglejmo, koliko znaša državni rekord v teku na 110 metrov z ovirami. Damjan Zlatnar, Mas Ljubljana, z leta 2007, torej 13.56. 13.56 je tekel Damjan Zlatnar 19. junija leta 2007 v Novem mestu. Morda je čas, da porušimo tudi ta rekord. Udeleženec evropskega prvenstva v Rimu, super rezultat je dosegel, pa potem tudi udeleženec svetovnega prvenstva v dvorani v Glasgowu, naš Filip Jakob Demšar, na progi 6. Takole že na prvi oviri Filip Jakob Demšar v najboljšem položaju, brez težav, samo še veter, da mu pomaga, pa da bo šlo vse po načrtih, tudi preko zadnje ovire, cilj 13.66. 13.66, ja. 10 stotink je zmanjkalo do državnega rekorda, škoda, kajti res tole je bilo zelo blizu. Zagotovo Filip ne bo zadovoljen tehnično, nekaj težav je bilo na ovirah, pa pogledamo počasen posnetek, ja, že prva ovira, tako ovira, pa druga. In tukaj grejo stotinke, desetinke, na koncu se to vse skupaj sešteje in potem zmanjka, recimo, potem zmanjka, tukaj je bilo lepo, takole še zadnja ovira, ciljni šprint, fantastičen prihod v cilj, enkraten. Tam na začetku pa ni bilo vse tako, kot si je verjetno sam najbolj želel Filip Jakob Demšar. Jakob Praprotnik, tudi on je tekel nov osebni rekord. Srebrna kolajna za Jakoba Praprotnika, kdo pa je bil tretji? Jakob Filip Demšar, Jakob Praprotnik in pa Marko Pepelnjak. Torej atlet domačega atletskega kluba. 180 cm Ela Velepec, ja, 180 cm Ela Velepec, še ena od tistih, ki ima izpolnjeno normo oziroma kriterij za nastop na svetovnem prvenstvu. Lani 183 cm, letos 182 cm in morda se tudi tukaj obeta nov osebni rekord, sicer pa še ena potrditev, da je Ela v zares dobri formi, letos konstantno skače tam med 100 75 in 182 cm, skratka,
tudi od nje lahko pričakujemo veliko na svetovnem prvenstvu. Da pa jabolko ne pade daleč od drevesa, pa lahko rečemo za Elo le to, da je mama, odlična troskokašica Anja Valant, na svetovnem prvenstvu v Lizboni, v dvorani na 7. mestu, pa tudi srebrna kolajna z evropskega prvenstva do 23 let, leta 1997 v finskem Turkuju. Nastopala je na olimpijskih igrah 14.69, v Sidneju je tekmovala leta 2000, skratka, po mami. In po očetu seveda, kajti oče je pa Jure Velepec, naš izvrsten biatlonec, ki je tekmoval na 4 olimpijskih igrah. Nova višina, pri skoku višino 183 cm. Tole vidimo med krogle. Kristjan Čeh, 65-83 za zdaj v vodstvu v disku pred Tadejem Hribarjem in pa Tejem Dragašom. Tole pa 183, preskočeno, brez večjih problemov, se mi zdi dokaj suveren skok. Lija Apostolovski, ja. To bo pač šlo še nekaj časa, najbrž kar brez težav, še nekih 5 cm, potem pa bom nekoliko težje. No, vse je tudi Lija Apostolovski, oče, izvrsten skakalec v višino v letih 80 in 90 prejšnjega stoletja, zmagovalec univerzijade v Zagrebu leta 1987 s preskočenimi 2,30 m. Dolgo je bil ta rezultat tudi državni rekord, dokler ni Rožle Prezel, njen sedanji trener, skočil v Mariboru 2,32 m, kar je do tega trenutka še vedno državni rekord. Ela Velepec v prvem poizkusu 183 cm. Ja, evo ga, super, super za Elo Velepec. V prvem poizkusu vesela Ela in pa seveda zraven mame takoj. Visoko, lep skok je bil to Ele Velepec, sicer v drugem delu skoka je malce dotaknila letvice z meči, ampak tudi, ki je bil minimalen, letvica ostala na stojalih, tako da obe omenjeni dekleti nadaljujeta, Lija Apostolovski in pa Ela Velepec, obe uspešni v prvem poizkusu na 183 cm. Zdaj je že 185, torej naslednja višina. Takole, da ne pozabimo, na drugem koncu atletskega stadiona poteka skok s palico za dekleta, v tem trenutku letvica na 3,40 m. Štiri tehnične discipline, torej 185 cm visoko je letvica pri skoku višino za članice. Spremljamo met diska za člane, skok s palico članice, letvica na 340 cm in pa suvanje krogle. To so tehnične discipline, smo pa, mislim, da tik pred štartom naslednje tekaške preizkušnje. Spremljali bomo veliki finale v teku na 100 metrov za članice. Takole pri višini. No, prv ni uspelo v prvo ali preskočiti 185 cm. Takole, če bomo dobili počasen posnetek, bomo morda lažje videli, kje so bile težave. Morda preblizu letvice bomo videli. Mislim, da preblizu. Preblizu je bila Lija Apostolovski, ampak mislim, da je tam tudi trener. Hitro bo dobila napotek in nadaljevala seveda na novi višini. Hvala.
pri skoku s palico 3 m 40 cm. Tudi tukaj številko 299 Katarina Sadek, ki ima letos izpolnjeno normo za nastop na evropskem prvenstvu v Banski Bistrici brez težav. Brez težav, preko 3 m 40 cm. Je pa res, da danes tukaj pogrešamo Tino Šutej. Pogrešali smo jo tudi na evropskem prvenstvu. Upajmo seveda, da bo Tina pozdravila svojo poškodbo in da jo vidimo na olimpijskih igrah. Ravno kar samo toliko, da tule ni uspelo v prvo 185 cm v Lepčevi. Niti ni poskusila, tule spet nekaj napotkov strani, kot si že dejal, njene mame in trenerke. Ja, tule pa nov poskus meta diska. Tule je bil številko 260, trenutno tretji Tej Dragaš in pa naslednji met vodilnega Kristjana Čeha. Takole v miru si bomo pogledali torej naslednji poizkus Kristjana Čeha. V tem trenutku smo torej v tretji seriji pri metu diska. Sicer pa na štartu tudi že stojijo dekleta za finalni tek na 100 metrov. Izjemno zanimivo sedaj. Kristjan Čeh torej v tretji seriji. ...65-83 je rezultat iz druge serije, v tem trenutku njegov najboljši. Sicer pa finale v teku na 100 metrov. Petra Počivavšek, Daša Krnel, Lucija Potnik, Maja Mihalinec-Zidar, Nika Jenko, Ajda Kavčič, Denise Topler in pa Sara Mija Belič na progah od 1-8. Torej, dekleta v teku na 100 metrov veliki finale, torej pred nami, kmalo sledi štart. Lani zmagovalka Lucija Potnik, torej imamo še vedno aktualno državno prvakinjo, ki bo tekla na progi 3. Na drugem mestu je bila Maja Mihalinec, ki bo tekla na progi 4. In kot tretja Kaja Debevec, ki pa je danes v finalu ni. Tako je bilo lani v Velenju, kako pa bo letos v Celju, pa že čez dobro minuto. No, tole bo sedaj štart, pogremo. Ja, tam na prvi progi smo videli, mislim, da Petra Počivavšek, tista, ki je prehitro štartala, to je sicer, tako sem videl jaz, kako pa so videli naprave na štartu. Mislim, da na progi ena. Ja, ja. Bomo videli, kako bodo sodniki na štartu sedaj odreagirali. Blizu je bila Velepčeva, tega nismo sicer videli tule po živo, ampak morda bomo videli pozneje posnetek. Tule pa še vedno se gleda, ali je Petra Počivavšek tista, ki je prehitro štartala. Tule posnetek skoka v drugo je podrla 185 cm, bila je zelo blizu. Tako je, blizu je bila. Mislim, da se je malce potegnila nazaj, malo se je ustrašila višine. Ne skače pogosto Ela takšne višine. Ja, to je njen osebni rekord. Tako, bil bi osebni rekord, nov osebni rekord. Rumeni karton. Za Jenko. Ali za Jenko, ja, tako je, za Velenčanko. Naprave na štartu zaznajo vsak premik stopala in z našega zornega kota je bilo lepo vidno na progi ena, da je prehitro štartala Petra Počivavšek, ampak morda je pa z nogo
oziroma iz stopalnika nogo premaknila prva Nika Jenko in zato rumeni karton za Velenčanko. Torej proga 3 in proga 4, vroči progi bi lahko dejali, za obi naši najhitrejši v tem trenutku. Proga 3, torej Lucija Potnik, proga 4, Maja Mihalinec Zidar. Obe dekleti sta odlično štartali, sedaj pa bomo videli, katera bo močnejša, katera bo hitrejša. Maja Mihalinec zaenkrat v prednosti. Maja Mihalinec je tista, ki zmaguje in je tudi nova državna prvakinja. 11:49, veter je v izdatni meri pomagal dekletom v tem finalnem teku. 11:49, seveda neuradni rezultat, kmalu bodo znani tudi tisti uradni in imamo novo državno prvakinjo, Maja Mihalinec Zidar, 11:48. Ja. Lucija Potnik na drugem mestu, 11:65. Na tretjem mestu pa mislim, da Nika Jenko, Velenčanka, ki je dobila rumen karton. Mislim, da na tretjem mestu, sicer pa počakajmo. Tako je, 11:85, to so dobitnice kolajn iz letošnjega državnega prvenstva v teku na 100 metrov. Tole še en skok Ele. Nič. To pa imamo trenerji najmanj radi. Ni ponovitve. Ni moč vrniti se ponovno in poskusiti znova, kajti čim greš pod mejo, letvica in pa bela črta, ki je pod blazinami, pomeni neveljavn poskus in Ela je prav. Dvakrat je pri 185 takole niti ni poskusila. Škoda, res, bila je enkrat zelo blizu. To seveda kaže, da bo kmalu morda je tudi uspelo tole preskočiti teh 185 cm, kajti v forma, kot kaže, je prava. Pa naj to uspe? V Mariboru, ne? Ne, ampak na svetovnem prvenstvu. Okay, ja. Lahko tudi v Mariboru, ja, ni problem. Za 1500 metražice. Peter, izvoli, predstavi nam tekmovalke, ki bodo nastopale naslednje. Tako je, lepo število gledalcev se je zbralo na tribunah celjskega stadiona. Že kmalo pa pričetek nove tehnične discipline. Verjamem, da bo režiser kmalo ujel dekleta, ki jih predstavljamo v tem trenutku. Evo jih, imamo jih. Skok v daljino, torej 8 deklet, številko 276, Nina Ana Likar, Triglav Kranj, številko 220, Zoja Sluga Ptuj, pa številko 28, Ema Dobršek, Atletsko društvo Slovenska Bistrica, številko 30, še ena Bistričanka Jerneja Vaudi, številko 275, Brina Likar, Triglav Kranj, številko 45, iz Dolenjskih Toplic prihaja Urša Matotek, letos 6,35 m, pa potem številko 240, Hanna Pavlina Navodnik in pa Maja Bedrač iz Ptuja. To so dekleta, njih 8, ki bodo kmalo pričela skokom v daljino, tukaj pred glavno tribuno. Medtem pa se pripravljajo za finale seveda tudi člani v teku na 100 metrov. To bo naslednja poslastica slovenskega šprinta. Ja, tole slišimo napovedovalce Tomaža Kavčiča, kako je napovedal že naslednjo tekaško finalno disciplino. Torej, finale moških v teku na 100 metrov. Jernej Kumilar. Mateju Šuštaršič na 6. krogi, Saštin Lorbar na 7. in v finalu po času tudi Dan Konstantini. Oziroma Petra Kavčiča, da se mu upravičim. Tomaš Kavčič je nekdo drug. Nič hudega, naj jo ne sliši.
Ja, najhitrejši v tistem prvem teku je Jernej Gumilar, 10.39, pa potem Čurin Prapotnik, 10.42 in Matej Šuštršič, 10.52. To so torej tekmovalci na progah 4, 5 in 6. Torej, notranje proge so tiste vroče proge in od, mislim, da omenjenih treh lahko pričakujemo letošnjega državnega prvaka v teku na 100 metrov. Lani zmagovalec Jernej Čurin Prapotnik, 10.41. Drugi Jernej Gumilar, 10.52 in pa tretji Tilen Ovniček, 10.56. Kako pa bo letos? Lija Postolovski med tem uspešno na 189 cm, med tem, ko so finalisti v štartnih blokih. Lep skok je bil to Lija Postolovski, brez težav v prvem poizkusu. Pravkar je skočila tudi Nina Ana Likar v skoku v dolino, no tule pa prehiter štart tudi pri teku na 100 metrov, ja, pač nič čudnega, da je včasih nekoliko živčnosti na samem štartu. Tule pogledamo, kakšen je bil skok Nine Ane Likar, po njem prvi poizkus. Tole je okrog 5 metrov 20 po mojem, 5.24. Tole pa poglejmo posnetek skoka Lije Postolovski, tistih preskočenih 189 cm, naslednji poizkus na 192 cm za našo ja, zelo dobro na nedavnem evropskem prvenstvu v Rimu, tam je 190 cm preskočila. Tole bo pa sedaj poskusila 192 cm, njen državni osebni rekord je 195 cm, tako da tako. 3 cm še ima potem neke rezerve. V krog pri metodista pa pravkar vstopa Kristjan Šek. Ne gre pozabiti Lija Postolovski s kolajno z letošnjega svetovnega dvoranskega prvenstva iz Glasgowa. Kristjan Čeh pa je tisti, ki bo malce dvignil temperaturo na atletskem stadionu Kladivarja v Celju. Lepo je letel disko. Tole, to pa mislim, da je. Tole je blizu 68 metrov. Tega rekorda ne upam, ampak upam pa si napovedati, da bomo z navdušanjem spremljali Kristjana na olimpijskih igrah. Seveda naš veliki adut nasploh. Gledamo med vsemi olimpijskimi športniki. Njegov četrti poizkus je bil to. Sicer pa do tega trenutka 65 metrov in 83 cm. Razred zase seveda danes tukaj, na drugem mestu Tadej Hribar, 56.90 in pa Tej Dragaš, 43.79. Na tretjem mestu to so zaenkrat nosilci kolajn. Tole po mojem. Ja. Torej, zelo, zelo dober met, odlično, torej tudi za formo pred olimpijskimi igrami, torej nekako jo drži. No, tole pa sedaj znova štart teka na 100 metrov. Prvič danes, da je nekdo tole dobil rdeč karton, proga številka 1, Jaka Svenšek, tisti, ki ne bo smel štartati. Prehiter je bil štartnega bloka, nestrpen v štartnem bloku Jaka Svenšek. 10.91, njegov osebni rekord, ki ga je tekel pred nekaj dnevi v Mariboru na 15. mednarodnem atletskem mitingu. Čurin Prapotnik ali Gumilar, tamle sta nekako izpostavljena proga številka 4 in proga številka 5. Takole spremljamo torej veliki finale v teku na 100 metrov. Anej Čurin Prapotnik vodi, Jernej Gumilar, Čurin Prapotnik Gumilar in pa na tretjem mestu Matej Šuštršič.
10:29, približal se svojemu najboljšemu rezultatu v letošnji sezoni. V Mariboru je tekel 10:24, 19. junija 10:29 z vetrom v hrbet plus 1,4 metra na sekundo, a Nejčer in Papotnik, torej pa 10:29 in nov državni prvak v teku na 100 metrov, stari, novi, kakorkoli želite. Na drugem mestu Jernej Gomilar, 10:37 in pa Matoš Uršič, tako, 10:51. To so najhitrejši Slovenci v letu 2024. Ja, takole potem le teku na 100 metrov v finalu, mislim, da je najboljši možen trenutek, da mi opravimo še en naš pokratek postanek pri naših oglaševalcih, torej pred nami so nove reklame. Tako, spet smo sliko nazaj. Ravno prav mislim, da še vidimo tretji poizkus Lija Postolovski na 192 cm. Tole je sicer vidimo pripravljeno naslednjo v skoku daljino, morda ja, Lija še ni pripravljena za skok. Ima dober še kje to. Ja. Oziroma Jerneja Vaudi, se opravičujem, Jerneja Vaudi. To je prestop Jerneje Vaudi. Kaj pa se bo naslednje dogajalo na stezi? Spremljali bomo teke na 400 metrov, seveda v skupinah. Takole tu imamo na monitorju tudi uradne rezultate finalnega teka na 100 metrov in pa novega državnega prvaka, ne, Čudina Prapotnika, 10:29. Kristjan Čeh pa se pripravlja za svoj naslednji poizkus. Mislim, da je to peta serija, tako je. Ja. Tudi ta met, kar daleč, ampak mislim, da bi tisti prejšnji. Ja, je bil prejšnji. Tole je bilo marno čez 65 metrov po mojem, ampak dobro, tudi to je vrhunski rezultat za zdaj, 67-88 njegov najdaljši poizkus danes. Ja, redko na katerem stadionu spremljajo gledalce tako dolge mete, kot se danes tukaj v celju našega ja. Diskopulusa, ja. Kristjana Čeha. Tole pa Brina Likar, ki je skočila 6:20 potrebuje. Lija Postolovski je preskočila letvico v tretjem poizkusu na 192 cm. Hotel sem reči, Brina Likar pa potrebuje 620 cm, da postane ena od udeleženk letošnjega svetovnega prvenstva, kajti 6:20 cm je norma za limo za svetovno prvenstvo. Lija Postolovski 192 cm, torej načrt trenerja in Lije je uspel, pogovor je dal uspešen poizkus. Ja.
takole pri skoku v daljino. Urša Matotek iz Dolenjskih Toplic, ena od favoritin današnjega. 95 cm bo naslednji poizkus Lije Postolovski, tule pa Urša Matotek. Šest metrov in 35 cm Urša Matotek v letošnji sezoni, dobitnica sredozemske kolajne. Urša, članica atletskega kluba Dolenjske Toplice. Luka Aljaž staje z rezultatom 3 minute 59 sekund. 5 metrov 96 za Urša Matotek. V tem trenutku pomeni drugo mesto. V vodstvu Brina Likar, videli smo poizkus Brine 6 metrov in 7 cm. Urša Matotek, torej 5,96, tretja pa Zoja Sluga, 5 metrov in 57 cm. Brez rezultata 3 dekleta, in sicer Jerneja Vavdi, Hanna Navodnik, Paulina in pa Maja Bedrač. Fantje, zelo zanimivo predstavo, z razburljivim zaključkom ste uprizorili, razburljivo bo tudi... Tole je bil poskus Hane Pauline Navodnik, bela zastava, skok nekaj manj kot 6 metrov, torej okrog 5,85, takole na oko se mi zdi. Morda bi lahko bilo to dovolj za tretje mesto v tem trenutku. Tretja vrščena Zoja Sluga, v tem trenutku 5 metrov in 57 cm. Tole bo bolje kot 5,57. Zagotovo. Skok v daljino pri dekletih. 5,77, torej kar 20 cm daljši skok. Naše kamere pa so ujele Majo Bedrač. 6,49 in pa 6,43 sta njena najboljša dosežka v letošnji sezoni, dosežena oba v Mariboru. Tisti 6,49 5. maja in tisti 6,43 19. maja. Tole ne bo. Škoda. Sicer skok krepko preko 6 metrov, ampak prestop pa mislim, da tudi izdatno. Vsaj 6-7 cm. Lija Postolovski se pripravlja za prvi poizkus na 195 cm. V svoji karieri je 3-krat preskočila to višino. Lani 1-krat, letos pa že 2-krat. Tole prvo ni šlo, to se je kar lepo videlo, da je bila nekoliko preblizu. Likarjeva nekaj več kot 5 metrov, 30 se mi zdi, da tole je bil njen poizkus. Do zdaj je imela 5,24, tole bi morda lahko bil njen najboljši skok danes. Medalje bomo podelili tokrat najboljšim trem članicam v disciplini 100 metrov povira. Ko je pri skoku ob palnici, pa smo že prispeli na 3 metri in 70 cm v tem trenutku. Likarjeva je skočila 5,48, torej kar močno je izboljšala svoj rezultat in s tem skočila na 5. mesto. Zlata medalja, nova državna prvakinja v 100 metrov z ovirami. Zoja Sluga, tole bo naslednji njen poizkus, doslej 5,57. Glejmo, če bo kaj izboljšala ta rezultat. Mislim, da ne, tole ne izgleda ravno najbolje, da bi izboljšala prejšnjo najboljšo daljavo. Takole zmanjkalo je energije na odrivni deski, popustila je pri samem odrivu. Sicer pa kmalu že nadaljujemo s tekaškim programom.
na prvem dnevu prvenstva Slovenije za člane in članice tukaj v Celju, in sicer naslednja tekaška preizkušnja tek na en štadionski krok oziroma tek na 400 metrov, pripravlja se prva skupina članice. V tri skupine so razporejena dekleta in zanimivo bo zagotovo v tisti tretji, zadnji skupini, kjer bodo tekle Anita Horvat, Karolina Zbičajnik, Maja Pogorevc, Ajda Kavčič, Petja Klojčnik. To so dekleta, ki so že letos pa tudi v preteklosti pokazala, da lahko hitro odtečejo in imajo rezultate tudi že pod 52 oziroma 53 sekundami. Lija Postolovski na naših zaslonih. No, poglejmo, če bo šlo tokrat bolje v drugo. Prva poprava je to, oziroma drugi poizkus. Ja. Dajmo Lija. Ja, bliže, bliže. Vedno bliže in čakajo še tretji poizkus. Držimo pesti, torej za Lijo. Lepa popotnica bi bila to za olimpijske igre, 195 cm, pa morda še kakšen centimeter več. Ja, tudi mislim, da sedaj je veliko lažje tem recimo tekmovalcem v teh tehničnih disciplinah, kot je skok v višino ob tem moderni tehniki mobitel, ko lahko tokole zelo podrobno pokažeš tekmovalcu, ki je storil napako. Vidimo trenerja tako izraven z mobitelom in pokaže njen skok in tekmovalec nekje v glavi lahko tisto prve napake popravi. A ne? Tako. Včasih tega ni bilo, včasih si se moral zanesti na komentar oziroma na trenerjevo intuicijo in pa vse tisto, kar si se sam na treningu naučil. Zdaj pa je seveda že to vse takoj v trenutku vidno, lahko sam pogledaš, ni nobene težave več. Od tehničnih disciplin v tem trenutku skok v palici, 370 cm, pa Lija Postolovski 195 cm pri skoku v višino in pa skok v daljino smo v tem trenutku v drugi seriji, tik pred štartom pa smo naslednje tekaške preizkušnje 400 metrov. Torej, tri skupine pri dekletih, tri skupine potem še pri fantih. Takole na zaletišču skoka v daljino Brina Likar, to je tista Brina, ki trenutno vodi pri skoku v daljino 607 cm v prvi seriji. Brini zaželimo skok 620 cm, res je Brina pridna, marljiva in delovna in si zasluži nastop na svetovnem prvenstvu. 6 metrov in 20 je kriterij oziroma norma za nastop na svetovnem prvenstvu. Ni oddaljena veliko. Ne, tole bo prestop. Ja, pa ja. Škoda, ker skok je bil dober, ne? Tako, skok je bil dober. Skok je zagotovo tam okrog 6 metrov in 20 cm, če ne še kakšen centimeter več, ampak prestop je tisti, ki ga bo morala popraviti v naslednjih poizkusih. Takole poglejmo razpored po progah za prvo skupino članice 400 metrov, tri dekleta na štartni listi, takole tudi v štartnih blokih tri, na progi 4 Lina Rotar, Akademsko atletsko društvo Slovan, pa na progi 5 Lara Horvat, Pomurje in na progi 6 Alja Pugel, atletsko društvo Kronos. To so dekleta, ki bodo oziroma ki so v tem trenutku štartalo teko na 400 metrov. Mislim, da je Urša Matotek preskokal v daljino, skočila več kot 5,96 v njenem prvem poizkusu. Vsaj mislim, da je kakšen centimeter. 6,11. Tako je, 6,11 pomeni v tem trenutku prvo mesto. Takole, vsa tri dekleta, ki so v tej prvi skupini štartala pred 30 sekundami, na poti do cilja še 120 metrov. Žal ni šlo v tretje Lija Postolovski, ki je tudi tokrat podrla letvico na 195 cm. To bomo počasi potem videli ponovnem posnetku, še enkrat ta njen zadnji poizkus. Tole pa še zadnjih 50 metrov za
prva skupina teka na 400 metrov za dekleta. Lara Horvat je zmagala z časom 1:00.78 v tej skupini. In je za nekaj malega zaostala za svojim osebnim rekordom. Lara Horvat tudi uradni rezultat 1:00.78. Tole še enkrat pogleda počas na posnetku tale skok. Zadnji Lije Postolovski, ja, približno je bila. Prehitro je obrnila ramena proti letvici in pa padla je tudi glava. Bomo rekli vso srečo v oziroma na naslednjih atletskih tekmovanjih, ki jo še čakajo pred olimpijskimi igrami. Maja Bedrač pri skoku v daljino. Pošteno je prestopila Maja Bedrač. Še nima svojega skoka na današnji... Veljavnega, ja, tako je. Veljavnega poizkusa še nima. To je bil njen drugi prestop. Takole, vsaj za 20 cm je prestopila odrivno desko Maja Bedrač. In glede na to, da je na štartni listi samo 8 deklet, 8 skakavk, po pravilih bodo vsa dekleta skakala tudi v 4., 5. in 6. seriji, ne glede na to, da Maja Bedrač morda tudi v 3. poizkusu ne bi opravila veljavnega poizkusa. Res pa je, da bi skakala potem kot prva. Tista najboljša po 3 serijah pa skače kot 8. oziroma kot zadnja. Takole čakamo na štart druge skupine, teka na 400 metrov za dekleta. Ajda Podgoršek, Alisa Kotolevska, ima Rodman, Izabela Eržen, Julija Voglar in na 8. progi Maja Magar. Tako je, moram ti reči, da se prav veselim 3. skupine, ko bomo delili kolajne z letošnjega državnega prvenstva v teku na 400 metrov. Takole, štartala so uspešno dekleta druge skupine članic v teku na 400 metrov. Ja, Julija Voglar je odlično začela, kot vidim, ampak tudi Erženova sedaj dobro izgleda. In pa Ema Rodman, ki teče stezo pred njo, članica Goriškega atletskega kluba oziroma atletskega kluba Gorica. To so 3 dekleta, ki bodo nekako prva vstopila v ciljno ravnino, samo 630 metrov do cilja. Ema Rodman, torej Julija Voglar in pa tam na 3. mestu v tem trenutku atletinja ljubljanskega Masa Izabela Eržen. Ali bo takšen vrstni red tudi na cilju, bomo videli kmalu. Ali Goričanka, ali atletinja iz Maribora, iz Mariborskih Poljan, Julija Voglar. Julija Voglar bo zmagala, tole na koncu je zdržala, nekoliko je popustila Rodmanova, ki je dobro kazalo tam do zadnjih 50 metrov, potem pa je malo skrajšala korak in ostala na drugem mestu tele skupini. Ja, moram reči, da je Julija Voglar za 9 desetink izboljšala svoj osebni rekord v teku na 400 metrov, sicer pa naša odlična šprinterka v teku na 100 in 200 metrov. 58:46 za Julijo Voglar, to je njen uradni rezultat. Zmagovalka druge skupine, torej. Ja, na koncu je imela največ moči. Pomembno hitrost in pa vzdržljivost v teku na 400 metrov. Pripravlja se Ema Dobršek v skoku daljino. Trenutno njen skok najdaljši danes 5:29.
Tole je bilo nekje krok 5,40, ampak ogromno centimetrov je pustila na odskočni deski. Še v posnetku. Goričanka, ja, ja, 20 cm, ja. Pa še kakšen centimeter več. Julija Voglar, torej 58,46, Ema Rodman, druga 58,71 in Izabela Ržen 58,77. To so uradni rezultati najboljših treh v drugi skupini teka na 400 metrov za članice. Kristjan Čeh, torej 67,88 m, Tadej Hribar na drugem mestu in tako naprej in tako naprej. Skratka, prav v tem trenutku smo končali z eno najbolj zanimivih tehničnih disciplin prvega dne državnega prvenstva tukaj v Celju. No, tole pa še zadnja skupina deklet v teku na 400 metrov. Lucija Šuštaršič, Iva Turčin, Petja Klojčnik, Anita Horvat, potem Karolina Zbičajnik, Maja Pogorevc, Ajda Kavčič in pa Manca Marčelja. Ja, lepo je pogledati vseh 8 prog zasedenih, vsa dekleta na štartu. Anito Horvat na progi 4, njene sposobnosti v teku na 800 metrov poznamo, v teku na 400 metrov pa je kanček skrivnosti ostal v letošnji sezoni, kajti Anita še ni tekla v teku na en štadionski krog in danes bo to njen prvi nastop prav na državnem prvenstvu. Na progi 5 ji bo zagotovo sledila Karolina Zbičajnik, naša odlična mladinska reprezentantka, lani izvrstna v Jeruzalemu na evropskem prvenstvu, letos ima normo v teku na 200 in 400 metrov za svetovno prvenstvo. Pa potem na progi 6 Maja Pogorevc, tudi ona odlična, na progi 7 Ajda Kavčič. Skratka, gre za odlična dekleta in videli bomo, katera bo imela največ moči. Že v tem trenutku tam mislim, da na 7. progi Ajda Kavčič odlično, pa potem na progi 5 Karolina Zbičajnik, pa seveda na progi 4 Anita Horvat, ki bo verjetno počasi preklopila na višjo predstavo. Ja, ja, tule je sedaj že na, mislim, da prvem mestu po polovici tega leteka. Takole, kaj bo prineslo nadaljevanje? Dekleta se bližajo ciljne ravnini, Anita Horvat je pritekla lepo predno za zadnjih 80 metrov. Pa obe atletini mariborskih Poljan, Karolina Zbičajnik in pa Ajda Kavčič. Super, tudi rezultat bo tole. Malo je zmanjkalo, res skoraj bi šla po 52 sekundami, torej izvrsen tek Anite Horvat. Torej bi lahko rekli v Rimu v teku na 800 metrov le slab dan, ja, v tistem polfinalu. Škoda, tam pa res se je ni se išlo po željah, ampak tole kaže na dobro formo, predvsem hitrost je tista pomembna, tudi v teku na 800 metrov, vzdržljivost pa tako je tako, potem, če si dobro natreniran, tako je tako pride samo od sebe. Tako je, tu še v posnetku, v drugi krivini in pa prihod v ciljno ravnino, takole lepa, lepa prednost za Anito Horvat. Novo državno prvakinjo v teku na 400 metrov, pa potem na drugem mestu Karolina Zbičajnik in na tretjem mestu potem še Ajda Kavčič, obe iz mariborskih Poljan. Takole v tem trenutku potekata dve tehnični disciplini. Še ena pa se bo kmalo pričela, še zadnja, prvi dan prvenstva Slovenije in sicer med kopja člani. Letvica pri skoku o palici na 3 metrih in 80 cm. Takole pri skoku v daljino pa smo v tretji seriji. Maja Bedrač pa mislim, da je opravila
Veljavn poizkus tako je 6 metrov in 28 centimetrov, ob vetru v hrbet plus 0,8 metra na sekundo, na drugem mestu Urša Matotek 6 metrov in 11 centimetrov in pa Brina Lika na tretjem 6 metrov in 7 centimetrov. To so po treh serijah dobitnice kolajn, ampak seveda je treba počakati do zadnjega skoka. Tu smo videli še enkrat poizkus Maje Bedrač, 6 metrov in 28 centimetrov. Po dveh neveljavnih poizkusih v tretji seriji, vendar le z rezultatom in to najboljšim danes. Takole dekleta so končala s tekom na 400 metrov, nadaljevali bodo člani, prva skupina. Štartna lista je objavljena v tem trenutku na malih ekranih. Na drugi progi Dimitru Drebot, Poljane Maribor, proga 3, Jošt Fischer Kronos, proga 4, Tilen Šimenko Lalič, Poljane Maribor, proga 5, Maksim Kostrič Kronos, proga 6, Matic Furlan, Akademsko atletsko društvo Slovan, pa na progi 7, Max Kotar, Rudar Trbovlje in proga 8, Taj Šoba Mas Ljubljana. Štartna lista je seveda narejena na osnovi doseženih rezultatov v letošnji sezoni v tej disciplini, tako da bomo tudi v tej tekaški preizkušnji v tretji skupini spremljali tiste naše najboljše. Ja, na čelu z Luko Janežičem. Tako je, Luko Janežičem in pa z Ferlanom, z Rokom Ferlanom. Vita Benedetič, pravkar v drugem poizkusu uspešna 3,80 m, Vita je ostala samo v konkurenciji in je že torej slovenska državna prvakinja. Po pištole je torej napovedal štart prve skupine, teka na 400 metrov, tudi v moški konkurenci, glede na rezultate iz preteklosti, po skupinah... Takole prva skupina, torej na poti proti cilju, 230 metrov do cilja. Ja, tule Taj Šoba, kot kaže... Ne, mislim, da je to Max Kotar. Max Kotar, ja, tako, Max Kotar je na progi številka 7 z kar lepo prednostjo. Tam na drugi progi Dmitro Drebot in pa na progi 4 Tilen Šimenko Lalič. Zmagovalec pa prihaja iz atletskega kluba Rudar Trbovlje. Torej 50-43. Torej, njegov osebni rekord, se mi zdi, glede na to, da je imel 51-30, torej za skoraj sekundo je popravil rezultat, res dober, zelo dober tek. Tilen Šimenko Lalič na drugem mestu, na tretjem pa Dimitru Drebot. 51-18 za drugo vrščenega Tilna. Matic Furlan, 53-6 na tretje mesto. Tule ima Dobršek z novim skokom, tudi tole je prestop, žal ostaja pri 5 metrih in 29 centimetrih, za zdaj je to sicer tretje mesto, na stopničkah je. Aha, moram se popraviti, da trenutno je s tem jasno, kar močno zadaj, osmo mesto.
Ja, malo so se že spremenili rezultati, od takrat sedaj na prvem mestu Maja Bedrač s 6,28 m, pred Uršo Matutek in pa Brino Likar. Trenutno 16,7 je treba skočiti za kolajno, recimo. Kolajno, ja. Na njej je Maksim Strašek, Štajerska, Jan Skalar, Triglav Kram, šesta proga, Sebastian Bašna, sedmi progi. Takole, pripravlja se v tem trenutku druga skupina. Počakali bomo še na rezultat Ptujčanke. Zoje Sluga. No, takole štart druge skupine, teka na 400 metrov za člane. Rezultat Zoje Sluga v četrti seriji 5 metrov in 43 cm ostaja pri svojih 5 metrih in 62. Torej ostaja na petem mestu. Takole druga skupina. Druga krivina, prihod v ciljno ravnino. Na osmi progi zaenkrat Matic Mihevc Grabnar iz atletskega društva Kronos. Ali bo Matic uspel zadržati vso hitrost in pa dodati še kaj pri vzdržljivosti? Odličen tek, tole bo pod 50 sekund, 49.30. Za več kot za sekundo je izboljšal letošnji najboljši čas, ki je znašel 50.41, torej res zelo dober tek. Takole veter se je umiril. Temperatura je sicer še vedno precej visoka, ampak za šprint, podaljšen šprint in pa skoke, za eksplozivnost je zagotovo temperatura v tem trenutku primerna. Sonca ni več, skratka, idealni pogoji bi lahko dejali. Pripravlja pa se že tudi zadnja, tretja skupina, teka na 400 metrov in sicer bodo v njej nastopili na progi 1 Ermin Beganovič, na progi 2 Tadej Enci, na progi 3 Marcel Merc, na progi 4 Luka Janežič, na progi 5 Rok Ferlan, na progi 6 Maj Janža, na progi 7 Lenart Renner in na progi 8 Tomaž Turinek. Predvsem jasno Rok Ferlan in pa Luka Janežič, tekača, ki tole bosta se borila za naslov državnega prvaka. Oba, ki sta z najboljšim rezultatom. Rok Ferlan letos 45-52, Luka 46-40. Bomo videli, če bo ta forma se tudi potrdila na današnji tekmi. Priskok v dolino Urša Matotek, pravkar jo spremljamo. Veljavn poizkus je to, mislim, da. Tako je, bela zastavica za Uršo Matotek, 6 metrov in 11 centimetrov je do tega trenutka njen najboljši rezultat dosežen v drugi seriji. Trije najhitrejši slovenski šprinterji v tej sezoni. Še posebne čestitke, me je tudi zavoljal osebnega rekorda. Tudi 605 cm za Uršo Matotek. Še Maja Bedrač, da vidimo, če lahko svojim 6 metrom in 28 cm doda še kakšen centimeter. Takole Maja Bedrač, ki je v letošnji sezoni že skakala blizu 6 metrov in 50 cm. Dober skok, ampak se mi zdi, da je prestopila žal. Sicer skok je bil dolg, ampak bordeča zastava, tako da škoda. Tole je bilo kar blizu 6,30, se mi zdi.
Naj samo omenim, da bodo tekli Ermin Beganović na prvi progi iz konkurence, potem pa po progah po 2-8, Tadej Vinci, Marcel Merz, Luka Janežič, naš državni rekorder, Rok Ferdan, polfinalist evropskega prvenstva, Maj Janža, slovenski prvak med mlajšimi člani, Lenar, trener, izjemno obetaven, tekmovalec na 400 metrov ter Tomaž Tonin. Na zaslonih Luka Janežič, naš državni rekorder. Takole, štartala je še tretja skupina članov teku na 400 metrov. Rok Ferlan je tisti, ki je v tem trenutku v najboljšem položaju. Luka Janežič, tako. Luka nikoli ni bil tisti, ki bi začel najhitreje. On je vedno dodajal v tem drugem delu proge do cilja v drugih 200 metrih. Rok Ferlan pa je letos šestkrat že tekel v teku na 400 metrov in v šestih tekih tekel pod 46 sekundami. Ja, tudi tokrat bo očitno prehitel Luko, kajti razlika je prevelika. Se mi zdi, da Luka popušča, Rok dodaja v zaključku in ja, odličen čas znova. 46.04, res odličen rezultat. Leto sicer je že tekel 45.52, ampak tole tudi kar dobro v teh razmerah. Rok Ferlan, leto že balkanski prvak, ja. Ubranil je torej krono najboljšega na slovenskem državnem prvenstvu. Mislim pa, da je Luka Janežič. Rok Ferlan 46.03, uradni rezultat. Je na pravi poti. 46.81, Luka Janežič na drugem mestu, srebrna kolajna z letošnjega državnega prvenstva. Tukaj pa v tem trenutku naš najboljši 400 metraž, Rok Ferlan, letos tudi balkanski članski prvak v Izmirju. V Turčiji je odlično zastopal barve Slovenije in zmagal teko na 400 metrov. Maj Janža, 47, 68. To so najboljši trije v teku na 400 metrov. Tole pa je sedaj tudi priložnost, da vam predstavimo vse prijavljene za Medkopja. Tekovanje se bo začelo takoj po predstavitvi. Videli ste lahko tekovalce, kako so se ogrevali. Tole rezultati, torej še uradno. Dva, ki sta tekla pod 47 sekundami, ima Janža potem na tretjem mestu, tudi njegov čas 47.68 je kar dober. Tole pa naslednji skok strani Likarjeve. Ananina Likar iz kranjskega Triglava, številko 276. V peti seriji smo. No tukaj pa še fantje, člani, ki bodo kmalo pričeli zadnjo tehnično disciplino prvega dne, met kopja. Nekaj odličnih metalcev imamo na štartni listi, pa hitro preletimo. Štartno listo številko 90, Žiga Jeriček, Krka Novo mesto, številko 113, Daniel Ambrožič, atletsko društvo Kronos, številko 282, Jose Ignacio Jeretina iz Velenja, številko 270, Robert Teršek, Triglav Kranj, številko 263, Anže Kučina, Triglav Kranj, številko 143, Matija Kranc, Mas Ljubljana, številko 198, Niko Štajmec, Poljane Maribor, številko 283, Gašper Juhart Velenje, številko 271, naš
odličen mladinec Tom Teršek iz Kranjskega Triglava, pa številko 138 Anže Dorjava Max, Mas Ljubljana in pa številko 280 Filip Dominkovič, Atletski klub Velenje, 11 tekmovalcev. Mislim pa, da številko 198 manjka danes Niko Štajmec iz Mariborskih Poljan, eden tistih mladih atletov, ki ima doseženo normo oziroma kriterij za nastop na svetovnem prvenstvu, in to normo ima v žepu tudi že Tom Teršek iz Kranjskega Triglava. Ta rezultat je treba izpostaviti. Mladinec 78 metrov in 22 centimetrov. Odličen, izvrsten rezultat mi je uspel v Novo mesto na četrtem mitingu Mednarodne atletske lige, Lige Telekom Slovenije, ko je v peti seriji s kratkim zaletom kopje vrgel 78 metrov in 22 centimetrov. Moram reči, prav zanimivo je bilo, kajti prve štiri serije je Tom metal z dolgim zaletom, pa še daleč od tega, da bi vrgel tako daleč kopje, kot ga je potem v peti seriji s kratkim zaletom. Zanimivo. Ja, midva bova počakala še na naslednjo tekaško preizkušnjo, torej tek na 5000 metrov za članice, kjer bomo videli seveda tudi Klaro Lukan, tako da to bo tista zadnja danes disciplina, ki si jo bomo uživo ogledali na programu Šport TV, potem pa jutri od 17.30 naprej se mi zdi, da je znova uživo dogajanje, pač drugi dan letošnjega, torej državnega prvenstva. Nekaj vrhuncev jutri je 400 metrov ovire za dekleta, potem moški 200 metrov, ženske, moški 800 metrov, ženske, moški in 3000 metrov za prekami, žal brez Mišmaš, ki je poškodovano, tudi ne bo nastopila na olimpijskih igrah. In še potem 200 metrov finale moški in ženske. Torej, tole še en skok Brine Likar, ja, iz Kranjskega Triglava. Nekoliko me moti, kar ti nehala je delati tista letabla in me malo potem tole kot deklet ne poznam, me potem malo zmotilo tisto, zaradi tega tudi prej nisem pravilnega rezultata povedal, ampak sedaj se tisto le tablo na srečo tudi ugasnili. Tule pa vidimo že naslednja, torej kot že rečeno, šest tekačic bo nastopilo, tule so že pripravljene v teku na 5000 metrov. Brina Likar v peti seriji 605 cm, še vedno držimo pesti za Brino, ki naskakuje 620 cm, koliko znaša norma za nastop na svetovnem prvenstvu v Limi v skoku daljino pri starejših mladinkah. Torej, Breda Škedel, Klara Ljubi, Liza Šajn, Anja Fink, Klara Lukan in pa Urša Martinec, teh šest tekačic. Tole vidimo Klaro, ki je že takoj na začetku prišla v vodstvo in ne želi seveda ničesar prepustiti kakšnemu naključju, čeprav tole govoriti o kakšnih naključjih je seveda nekoliko neresno, kajti sama ima več kot minuto boljši osebni rekord od ostalih tekačic, tako da mislim, da ne celo več, ja, več kot minuto 10, nekako minuto 15, mislim, da je naslednja najboljša prijavljena tole, in sicer z časom 16.15 Liza Šajn na progi 3. Tako, ki Liza teče v tem trenutku na druge mesto. Liza je še edina, ki lahko kolikor toliko sledi, ampak Klara Lukan danes teče z štoperico in ne bo se ozirala na ostala dekleta. Opravila bo dober trening oziroma pripravila se bo na naslednja tekmovanja, kajti toliko je boljša od vseh ostalih, da tukaj težav pa res ni. Maja Bedrač pri skoku v daljino v peti seriji 6.28 zaenkrat. Maja vodi, vendar dvomim, da je Maja zadovoljna s tem rezultatom. Želi si več in več. No, poglejmo, tole bo v redu. Nekje v okviru tega njenega danes najboljšega skoka mi tole zgleda. Takole 30 metrov prednosti si je pretekla Klara Lukan, teče svoj tempo, teče svojo uro.
6.38, torej za 10 cm je Bedračeva izboljšala svoj doslej najboljši skok danes. Varovanka trenerja Matije Šestaka, našega nekoč odličnega vrhunskega 400 metraša, ki je tudi on zastopal barve Slovenije na olimpijskih igrah. Ja, mislim, da je bil leta 2000 v Sidniju. Tako je, tako je. Pa mislim, da tudi 4 leta kasneje, da bil je na dveh olimpijskih igrah. Da je bil še bil v Atenah, ja. Tako. Klara Lukan pa mislim, da takole iz koraka v korak povečuje svojo prednost v tem trenutku. Že ta znaša približno 55 metrov, 60 metrov, skratka 3 minute v tem trenutku in še 10 krogov do cilja. Ja, tudi kar dobro je tekla ta prvi kilometr, se tako, mi zdi, ja, tako. Krog 3 minute, to je super tek. Odličen tempo, ja. Malo me spominja na ta tempo na tisti tempo v Rimu, ko je takole držala tempo vsem ostalim v teku na 10.000 metrov in osvojila odlično, izvrstno peto mesto Klara Lukan. Takole pri skoku v daljino pa smo tudi že prispeli do zadnje šeste serije, takole zadnje poizkuse, zadnje skoke deklet bomo spremljali takole nadaljavo ali pa tudi od bližje, ja. Bomo videli. Tole je bila Jerneja Vaudi. Pravi, seveda verjam ob tem zelo, zelo navito zastavljenem tempu, tem solo. Tole je bil med Toma Terška, med Kopja. Tom Teršek 15. junija, torej v Novem mestu 78 metrov in 22 cm. Super. 80 metrov. Bravo. Bravo. A je to oseben rekord? Oseben rekord zagotovo. Sedaj bomo malo prelistali rekordne tablice. Bomo pogledali, mislim, da bi znal biti tudi to državni rekord v metu kopja. Tako je, Matija Muhar ga je imel, 79 metrov in 20 cm. Od danes naprej novi rekorder Tom Teršek, 80 metrov in 87 cm. Bravo, bravo, torej izvrstna forma. Tega meta, torej res izjemen met. Že dolgo, dolgo nismo na slovenskih tleh videli meta preko 80 metrov. Naj povem, da državni članski rekord v metu kopja znaša 81 metrov in 13 cm in ne manjka več veliko. Matija Kranc je tisti, ki je danes tudi na štartni listi, ki je tudi tukaj v Celju na državnem prvenstvu in trepetal je sedaj malo. Ja. Ni še konec. Ja, še pet serij, še ja. Pet metov. Torej, dober znak. Morda pa vidimo tudi absolutni državni rekord pri metu kopja. No, tudi tole je bil kar dober met, čez 70 metrov. Liza Štajn, še ena udeleženka evropskega prvenstva. Jona seveda predvsem v boju z Uro. Klara je v tem trenutku premočna, da pa zanesljivo drži. Takole Klara Lukan do cilja in še 7 krogov. Močan tempo je ubrala Klara Lukan, vrhunski trening bo opravila in domov odnesla še zlato kolajno z državnega prvenstva. No, da ne bomo prehitri, pa da slučajno kak bodiček ne ustavi Klare Lukan na poti proti cilju, proti naslovu državne prvakinje. Ja, super, Klara, tole izgleda zelo, zelo res dobro. Takole še 7 krogov do cilja. Torej še 300 metrov in bo na polovici. Še naprej teče v zelo konstantnem ritmu. Ja, za zdaj je tole kar tek v krog 15. Ni nula, če bo tekla v podobnem tempu.
Ja, v tem trenutku spremljamo torej tek na 5000 metrov in pa dve tehnični disciplini. V šesti seriji smo pri skoku v daljino za dekleta in pa v prvi seriji pri metu kopja za člane, kjer smo videli izvrsten met Toma Terška 80 metrov in 87 cm. Še trije tekmovalci morajo opraviti svoje poizkuse v prvi seriji. Do tega trenutka pa Anže Kučina 56.05, drugo mesto in pa tretji Gašper Juhart 51 metrov in 51 cm. Takšni so trenutni rezultati pri metu kopja. Klara Lukan, šest krogov še do cilja. No, hitro, hitro, da ne bomo se kakšnega karambola imeli. Takole, takole šesti poizkus. Brine Likar. Tole presap. Ja. Sicer je še nekaj časa za dosego norme za svetovno prvenstvo. Mislim, da je zadnji termin tisti vikend, ko bo v Mariboru potekalo državno prvenstvo za starejše mladince in mladinke, oziroma za mladince do U20. In tisti vikend bo potrebno skočiti, odteči rezultat za nastop na svetovnem prvenstvu. Takole pet krogov do cilja, 2 kilometra. Če bo držala 3 minute na kilometr, je to lahko okrog 15 nič. Razen, če seveda ne bo na koncu malo pospešila, se lahko celo zgodi, da bo tekla pod 15 minutami. Pri skoku v daljino Urša Matotek, mislim, da prestop v zadnji šesti seriji, tako je, rdeča zastavica, prestop za Uršo Matotek. Takole, mislim, da samo še Maja Bedrač in konec bo predzadnje tehnične discipline prvega dne odprtega prvenstva Slovenije za člane in članice tukaj v Celju. Takole Urša Matotek na drugem mestu 6 metrov 11 cm, Brina Likar tretja 6 metrov in 7 cm, Maja Bedrač. Mislim, da prestop tako je, prestop tudi v zadnji šesti seriji. Kakorkoli imamo novo državno prvakinjo, Maja Bedrač, torej 6 metrov in 38 cm. Klara Lukan pa izjemna tudi danes. Lepo teče Klara Lukan. Ni videti, da bi bilo za njo že več kot 3 km. Tu pa imamo novega državnega rekorderja pri starejših mladincih, 80 metrov. Tole bo slabše, pod 70 metrov. Morda se je Tom tudi zadovoljil z rezultatom v prvi seriji. Izjemen rezultat je bil to seveda in težko je ponovno zbrati misli in še enkrat vreči preko 80 metrov. Ja, super, še naprej tek Klare, torej trije kroge še. Oziroma še 1200 metrov do cilja. Ja, kar se tiče olimpijskih iger, Klara Lukan je ena od tistih atletin, ki še nima zagotovljenega nastopa za olimpijske igre in seveda 100 točk danes, ki jih dobi, izjemno pomembne točke bodo to, ko bodo na Mednarodni atletski zvezi
takole kompletirali štartne liste za tek na 5 oziroma tudi na 10.000 metrov. In sicer v teku na 5.000 metrov bo nastopalo 42 atlet in v teku na 10 pa 27. Samo da pogledamo, kakšna je recimo norma v teku na 5.000 metrov in sicer 14 minut 52 sekund je norma za nastop na olimpijskih igrah. Malo bo zmanjkalo po mojem mnenju, ampak bo pa kar blizu. No? In če bo dovolj blizu, potem bo morda tudi to dovolj za uvrstitev oziroma za nastop na olimpijskih igrah. Kristjan Čeh in pa Jan Matic Guček sta tista, ki sta si pri fantih po normah zagotovila nastop na olimpijskih igrah. Pri dekletih pa so to Anita Horvat, Maruša Mišmaš Zrimšek in pa Tina Šutej. Zelo blizu sta Lija Postolovski in pa Neja Filipič. Jaz mislim, da sta obe omenjeni dekleti tudi že z eno nogo takole v Parizu. Klara Lukan pa je tista, ki mislim, da si bo danes pritekla izjemen rezultat in nastop na olimpijskih igrah. Žal pa je v četrtek svoj nastop zaradi poškodbe v Parizu že odpovedala Maruša Mišmaš Zrimšek, ki v tej sezoni res nima sreče. Odpovedala je nastop na evropskem prvenstvu, pa tudi na olimpijskih igrah. Žal. Ja, ne bo pod 15 minutami žal tega teka Klare Lukan, ampak vseeno, to bo dober, dober rezultat. Poglejmo, koliko znaša državni rekord v teku na 5000 metrov. Klara Lukan ga ima 15.01.37. Tekla ga je lani, 10. junija. Takole še približno 150-160 metrov za Klaro, ki bo šla počasi tule v zadnik, v zadnjo ravnino. Takole v ciljno ravnino in najverjetneje bodo pozdravili tudi gledalci in gledalke danes tukaj zbrani na tribunah celjskega stadiona. Klara Lukan prihaja proti cilju. Dajmo Klara še malo, stisni še malo, vsaka sekunda bo pomembna. 15, 20, 32, torej njen čas. Takole visoko formo je, zagotovo obdržala, to lahko rečemo, peta iz evropskega prvenstva v Rimu v teku na 10.000 metrov. Danes 15 minut 20 sekund in 32 stotink, sicer neuradni rezultat Klare Luka na 5 km. In jaz mislim, da bo to dovolj za nastop na olimpijskih igrah. Ja, takole. Midva z Robertom bova sedaj počasi sklenila tale današnji naš živi prenos, da se državno prvenstvo še bo nadaljevalo, ampak mi smo nekako danes načrtovali okrog 2 uri tudi vremenske razmere, oziroma počasi se bo začelo kar temniti na stadionu, ni tule nobenih reflektorjev, mislim, da tudi zaradi tega malo skrajšan tale prenos. Tako da z nami ste lahko znova jutri v živo od 17.30. Robert, tebi znova hvala lepa, jutri boš znova mi v veliko pomoč, tvoje znanje mi tudi danes prišlo lepo prav takole v tem prijetnem prenosu. Hvala tudi tebi, sicer pa ni ostalo več veliko do konca, samo še med kopja, kar se tehničnih disciplin tiče, 5000 metrov za člane in pa obe štafetni preskušnji 4x100 metrov. Sicer pa hvala tudi tebi še enkrat in se vidimo in slišimo ponovno jutri, ko vabimo na atletski stadion Kladivarja tudi ostale gledalce in gledalke, če so dovolj blizu seveda. Tako je. Lahko noč. Srečno.